tak muzej, posebej pa če ga je kdo videl, tak muzej imenovati državotvoren, je pa res posmehovanje naši osamosvojitvi. Ampak ne glede na to, vlada tega muzeja ni ukinila ali likvidirala, kot se pompozno govori, ampak ga je združila v Muzej novejše in sodobne zgodovine in s tem ravno zagotovila, da se bodo z obdobjem zgodovine osamosvojitve ukvarjali zgodovinarji z ustreznimi znanji in bodo imeli za to ustrezne pogoje. In tudi mene kot poklicnega zgodovinarja, v bistvu sem manj kot eno leto politik, sem se pa več desetletij ukvarjal z zgodovinopisjem, muzeologijo, tudi z obdobjem osamosvojitvene vojne. Vem dobro, kaj se je dogajalo v zadnjih desetletjih na teh področjih. Me pravzaprav zelo neizmerno zanima, kaj bi se dogajalo v tem muzeju osamosvojitve, če bi se nadaljeval tako, kot je bil zastavljen, kot nek politično-ideološki projekt. Ali bi ta muzej mogoče dobil sežigalnico za neprimerne knjige, pa bi se tam sežigalo knjige, kot se je sežigalo knjigo doktorja Repeta o Milanu Kučanu leta 2015 pred hišo, samo hišo Milana Kučana. Ali bi v tem muzeju mogoče celo delovala ponarejevalnica dokumentov, da bi se ponarejalo ali prirejalo dokumente, kot se je prirejalo dokumente državne varnosti, da bi se diskreditiralo bivšega predsednika Türka leta 2011. Ali bi v tem muzeju mogoče delovala delavnica za retuširanje fotografij. Vemo, da prav veterani vojne veterani slovenske osamosvojitve, da so retuširali fotografije postroja Teritorialne obrambe v Kočevski Reki iz leta 1990 in z njih brisali zvezde. Ali bi mogoče v tem muzeju visele fotografije z gledaliških predstav ali filmov, pa bi se razlagalo, da so to zgodovinske fotografije komunističnih zločinov. To se je dogajalo v tem državnem zboru. Ali bi mogoče bile tam razstavljene neke značke s kljukastimi križi iz leta 2021, pa bi se razlagalo, da so to značke komunistov iz Trbovelj iz leta 1941. Mogoče bi ta muzej dobil prostor za restavriranje kipov, pa bi se vse kipe, ki so nezaželeni, peljalo tam na restavriranje, kot se je odpeljalo kipe iz Brda pri Kranju. Mogoče bi bilo vsebina muzeja celo taka, da bi protestiralo nemško veleposlaništvo, kot je protestiralo pri določenih pogledih nekaterih politikov na zgodovino. Tako pač to izgleda, ko se zgodovina zlorablja za politične namene, ko se politične stranke uporabljajo zgodovino za svojo propagando. In zato morajo zgodovino razlagati poklicni zgodovinarji. Poklicni zgodovinarji imajo potrebna znanstvena orodja za obdelavo zgodovine in jo poskušajo predstaviti tudi čim bolj nepristransko. Noben politični organ ali nobena politična stranka nima izključne pravice do razlage zgodovine, ker ne stranke, njeni politični organi zase ne morejo trditi, da so nepristranski pri pogledih na zgodovino. In tudi Državni zbor ni kraj za razprave, a je bil nek Lambert Ehrlich ali fašist ali antisemit ali karkoli drugega. Kaj takega se v Državnem zboru ne bi smelo dogajati. In tudi uradnih političnih razlag zgodovine se v državnih zborih ne bi smelo sprejemati z večinskimi odločitvami. Zakaj? Ker napačne razlage zgodovine lahko spodbujajo politiko izključevanja, sovraštva ali rasizma. Resnico, tudi zgodovinsko, nam daje samo neodvisna znanost in na taki resnici mora temeljiti spomin, tudi spomin naroda. In hvala Bogu je pa resnica pač taka, da kolikokrat jo boste zanikali ali probali spremeniti, resnica bo še naprej obstajala.